Hrvat na jugu je živeo, svoje uboge kune šteo, se Evrope veselio, bi se Schengen nas ne bio, s ponosom za je glasovao, blaginjo je pričakovao, nažalost ži naslednji dan. Je kriza butla na plan, stil buzda im je ujenak, kod pač evropejec šak. Zdaj bo Grkom plačeval, Nemcem se prilizoval. Si priznal, ni mi mar bolečin, u istem sranju zdaj živim, kod slovenskega nas.